Predstavil bomo vozilo Volkswagen Passat GTE, letnik izdelave 2020, z 70 tisoč položenimi kilometri. Zadnji izpušni lanec, brez znaka površinske korozije, prema zadaj desno, vzmetri blažilnik, se v odličnem stanju, prav tako na levi, prema vzmetri blažilnik, se odlično hranjeno. Zaščita podvozja, nepoškodovana. Spredje levo, roka mašeta, končniki ter razmetenje, se odlično hranjeno. Prav tako na desni, roka mašeta, končniki ter razmetenje, se v odličnem stanju. Zaščita spredaj, nepoškodovana. Odbijač spredaj je nepoškodovan, vse v odličnem stanju. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. S 4 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. 5,5 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan, odlično hranjen. Platišče zadaj desno, ima na zadnjem robu nekaj poškodbic. Pneumatika letnik 2020 s 3,6 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 oziroma z manjšo plaskico na robu. Pneumatika z 3,5 mm profila.